V bistvu nekdo me je vprašal na Q&A na Instagramu, kako bom hčerki razložila kao LGBT+. Lepo poslala, ja. In pač jaz sem... Kaj? Kaj si rekel? Nisem štekala, lepo me... Kaj je rekel? Neč ni rekel, sam... Pokaza! Oh. Kaj? Lahko? Ni, ne. A, okej. Okay. Oprosti. Ne, ampak, ne, veš kaj, jaz sem takrat povedala pač tako kot Adej. Zdaj boš ti kaj. Ne, manj bo itak, ko se moji gej kolegi pisali, dej reč papeži, naj pridemo, me pokazali.